Hvala, Marina. Jaz bi šeril svoj PowerPoint. Jaz mislim, da me vsi okej slište. Ja. Meni se zdi, da je profesorica Lučka Kajfež-Bogataj, Miha, pa zdaj še gospod Kurnik so lep neko vod naredili v to, kar bom jaz govoril. Jaz bom probal biti nekoliko bolj konkreten, zaradi tega je tudi kaj mogoče nekoliko težje za poslušati ali pa dojeti, ampak kljub temu, no, se mi zdi prav, da ne gremo, mislim, da gremo od visokoletečih besed pa nekih grafov prav v konkretnosti. Tako da ja, no, jaz sem študent ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani, član Gibanja mladih za podnebno pravičnost, danes bom pa vam govoril o refleksiji ključne evropske in poslovenske okoljske zakonodaje ter konkretnih predlogih kako naprej. Struktura moje predstavitve je trodelna, fokusno na dveh delih. Prvo je evropska raven, tu bom predstavil evropski zeleni dogovor, pluse in minuse, ga reflektiral. Gremo potem na novi zeleni dogovor za Evropo kot alternativni plan, nekaj makroekonomskih rezultatov obeh predlogov, potem se premaknemo na drugo točko, to je slovenska raven, pogledamo dolgoročno podnebno strategijo Slovenije do leta 2050, pluse in minuse, refleksija in pa zahteve našega gibanja z 2019 kot po moje nek dober framework, kot mislim, alternativ oziroma framework in pa še zaključek. Tako da, če gremo sprva na Evropski zeleni dogovor in pripravljeno na 55, kakor sem rekel, da bi šel kar mogoče nekoliko bolj konkretno, kakor je bilo do zdaj to predstavljeno, zagotovo lahko čez palec rečemo, da je to korak naprej, a ne zadosten in tudi zgolj delno v skladu z znanostjo, to je že profesorica Lučka Kajfež-Bogataj omenila, če pogledamo zdaj različne komponente obeh dokumentov, oziroma vseh dokumentov, glede okoljske komponente bi rad zgolj poudaril, da v bistvu znanost pa tudi nekako pravičnost zahteva razogličenje Evrope kot razvitega dela sveta do 2040, ne do 2050, kar predlaga Evropska komisija in to je za nas politični kompromis. Glede socialne komponente ima pozitivne vidike Evropski zeleni dogovor in pripravljenosti na 55, recimo tudi danes že slišano, sklad za pravični prehod in pa socialni podnebni sklad, zagotovo pozitivni zadevi, a če pogledamo nekoliko bolj v ogrodje zadeve, sta nezadostna, lahko povem edino konkreten primer, recimo sklad za pravični prehod naj bi za našo regijo Premogovno Velenje namenil 160 milijonov evrov, medtem ko bo dejansko cirka 5000 delovnih mest prizadetih, zaradi tega, ker bomo mogli opustiti premog v Premogovniku Velenje pa zapreti TEŠ. In 160 milijonov evropskih sredstev za 5000 posredno in neposredno prizadetih delovnih mest je pač dejansko minimalno. No? In pa tudi v bistvu ta oba sklada sta primarno le blažitelja v bistvu nekih največjih nepravičnosti, medtem ko ne gre ta dovolj globoko, sistemsko, to, kar je malo prej gospod Kurnik omenil, da rabimo v bistvu celovite pa globje ukrepe. Kaj pomeni nič sistemsko, bomo pa na naslednjem slajdu pogledali. Glede ekonomske komponente, pozitivni vidiki sta industrijska politika, večje vloge države pri razvoju zelenih tehnologij, vodik, baterije pa tako naprej, pozitivni vidik in pa tudi mejni davek na ogljik, ki ga je že profesorica Kajfež-Bogataj omenila, to pomeni v bistvu, da se več ne bo splačalo izven EU-ja producirati okolju destruktivne produkte in jih potem importati oziroma uvažati v Evropo in pozitivno zagotovo. Spet, če pogledamo v ogrodje, plan je nezadosten, trenutno predvideva na letni ravni cirka 100 milijard evrov, medtem ko vse študije, tudi Evropske komisije, kažejo, da bi rabili več kot 300 milijard na letni ravni in pa tudi v bistvu celoten ta framework ne predvideva sprememb recimo zlatega pravila, zna se zgodi, da v parih letih bojo večje zelene investicije bile prepovedane oziroma ne bojo mogle biti implementirane zaradi zlatega fiskalnega pravila, ne, ki zahteva, da imamo uravnotežen saldo, oziroma, da nimamo več kot 60% BDP-ja dolga. To so maastriški pogoji in to je v bistvu v luči podnebne krize izjemno neka vprašljiva zadeva, ali je zlato fiskalno pravilo za okoljske investicije, ki so ključne našo prihodnost za preživetje, še zmeraj smiselno. In pa problematično kot zadnja točka Evropskega zelenega dogovora je, da ohrani obstoječi sistem, eksplicitno na drugi strani piše, je nova strategija za rast, medtem ko študije dokazujejo, da obstaja inherentna nekompatibilnost med rastjo in pa potrebnim znižanjem toplogrednih plinov, ki pa je nekje od 8 do 10%. In to v bistvu z rastjo BDP-ja ne moremo doseči.
Če gremo zdaj na alternativo, približno, ne bom šel in depth, leta 2019 so za Evropo trojna kriza, ki se jih more, oziroma ki se jih more sočasno nasloviti, neenakost, okoljski zlom, avtokracija. Dajmo zgolj pogledati par ukrepov, lahko si potem tudi date pauzo, na YouTube pa pogledate bolj podrobno, ampak imamo recimo na mesto BDP-a je merilo indikator resničnega napredka, imamo zagotovljena zelena delovna mesta, financira se preko tega, da Evropska investicijska banka izda zelene obveznice, 5%, kupi jih na sekundarnih trgih Evropska centralna banka, imamo skrbstveni prihodek, to je v bistvu za vse primarno žal ženske, ki so v bistvu neformalno zaposlene in skrbijo za starejše ali otroke, da dobijo neko kompenzacijo, nujno moramo razširiti zeleno okoljsko politiko na tudi karitativno delo, skrbstveno delo in tako naprej. Govorimo o demokratizaciji političnega odločanja, ekonomski demokraciji, zadruge, večja participacija zaposlenih in tako naprej. Na ravni zakonodaje imamo na primer konec davčnih oaz, imamo spremembo prostotrgovinskih sporazumov, to so to, kar smo že protestirali pred leti proti TTIP-ju z Ameriko pa tako naprej. Recimo celo ekocid predlagajo kot kaznivo dejanje in tako naprej. In pa še zadnjo imamo komisijo za okoljsko pravičnost, ki bi v bistvu predlagala in tudi implementirala ukrepe za mednarodne, intersekcionalne in pa medgeneracijske ukrepe na področju pač pravičnosti. Tako da to je v bistvu neka alternativa, ki mislim, da je nekoliko bolj poglobljena in zaradi tega tudi primernejše za spopadanje z trojno krizo. Če pogledamo zdaj nekaj makroekonomskih zadev, kaj bi to pomenilo, če ta zelena črta je predlog Evropske komisije, približno, medtem ko je modra črta ta alternativni predlog, o katerem sem zdaj govoril. In če pogledamo recimo, kaj pomeni za BDP, BDP zelene Evropske komisije bi pač bil približno 1%, medtem ko bi ta alternativni predlog padel BDP pod nič, oziroma bi bil nekje minus 0,5 na letni ravni. Tudi danes je profesorica Lučka Kajfrž Bogataj omenila, da bo zelo verjetno, s tem se v celoti strinjam, razviti svet moral odrast. Pri redukciji toplogrednih plinov vidimo, da alternativni scenarij modr je nekoliko boljši. Pomembna druga je pa koliko veliko ljudi je brezposelnih, brezposelnost zelena, torej Evropska komisija bi nekoliko naraščala s socialnimi ukrepi, bi mogoče nekoliko malo manj naraščala, medtem ko če pogledamo modro, pa v bistvu brezposelnost pade in pa še pomemben indikator Gini koeficient, ki meri neenakost, vidimo, da bi neenakost za predloge Evropske komisije naraščala, spet s socialnimi ukrepi bi mogoče minimalno manj, a na drugi strani neenakost pada pri bolj progresivnih, bolj celovitih ukrepih. Kot dodatek, te makroekonomisti, ki so delali te študije, niso vzeli v obzir vidika ohranjevanja narave, biodiverzite, ki je ključna zadeva, zagotovo bi lahko pa trdim, da je v bistvu ohranjevanje narave na strani alternativnega predloga za Evropsko unijo, saj v bistvu omejuje ekscesno potrošnjo najbogatejših, vemo pa, da je velika korelacija med potrošnjo in uničevanjem narave. Pomembni vidik, ki bi ga poudaril, je, da v bistvu poglabljanje neenakosti pa manj koresnih socialno-razvojnih politik, ki delno je delno prezenten v predlogu Evropske komisije, lahko pelje oziroma verjetno pelje v upor ljudstva, le spomnimo se rumenih jopičev in pa v posledično zakasnitev implementacije zelenih ukrepov, kar je pač kar ni ok. In še zaden bottom line pa je, da kakor smo videli znanost, klimatološka znanost, pa tudi v bistvu neke te makroekonomske analize, kažejo, da je strokovna in znanstvena podpora progresivnejšim socioekološkim ukrepom. Če grem na krajši del, to pa je zdaj Slovenija, pogledamo prvo dolgoročno podnebno strategijo Slovenije do leta 2050, to je v bistvu krovni meta načrt slovenske vlade, ministrstva za okolje in prostor, za razogljičenje Slovenije. Podnebno je nezadosten in neznanstven, zakaj predvideva, da bi dejansko prišlo do redukcije toplogrednih plinov zgolj 36% do leta 2030, medtem ko mi v Mladih za podnebno pravičnost zahtevamo 60%, tudi profesorica Lučka Kajfrž Bogataj je šla v to smer, socialno je nepravičen. Mogoče najbolj eksemplaričen primer, dejansko se v razdelku 8.2.4.3. ukvarja z socialnimi vidiki, kar je bizarno. Razpoložljivi dohodek bi padel, neenakost bi se povečala in ukrepi bojo v večinsko šele definirani. In pa pospešeno bi se uničevalo naravo, predvsem hidroelektrarne bi se gradilo. In pa ohranjeval bi se obstoječi sistem, kar smo videli, da je netrajnostno. Tukaj si lahko več o naši kritiki preberete, zdaj bi pa šel sam še na zadnjo stvar, upam, da še nisem predolg. Zdaj pa kot alternativo, prej sem prikazal alternativo pač predloga Evropske komisije, zdaj pa če gremo alternativo našemu, torej od našega ministrstva za okolje in prostor, kaj mi predlagamo, Mladi za podnebno pravičnost, meni se to zdi v bistvu nek dober framework. Ni poanta, da beremo
to, lahko ga jaz samo približno vas peljem čez. Torej, klele recimo naša druga zahteva govori o zelenitvi proračuna, tretja zahteva o 40% znižanju emisij v prometu s fokusom na javnem potniškem prometu, hoji, kolesarjenju. Zahtevamo 1500 kakovostnih javnih najemnih stanovanj na leto, ki so visoko energetsko učinkovita, samozadostna in imajo dostop do javnega potniškega prometa in kolesarskega omrežja. To je izjemno pomembno, saj moramo iz okoljsko politiko razumeti širše, kot tudi za dejansko kvaliteto bivanja. Tukaj zahtevamo opustitev premoga do leta 2030 na pravičen način z sodelovanjem s sindikati in pa lokalno skupnostjo v Šaleški dolini. In pa še preostalih pet, recimo govorimo mi o uvedbi 4-dnevnega delovnega tedna, po letu 2025 obvezno, vemo, manj delamo, manjši je BDP, manjši je vpliv na naravo, zahtevamo pa tudi državno zajamčena zelena delovna mesta na področju skrbi za posameznika, skupnost in naravo, ponovno pomembna zadeva, zeleno delovno mesto ni zgolj varovanje narave in okolja, ampak tudi karitativno delo in skrb za starejše in mlajše. Govorimo tukaj o spremembah v izobraževanju, o sonaravnem kmetijstvu, prehodu na večinsko rastlinsko prehrano in pa tudi, kle smo od leta 2019 govorili o tem, da naj se neha slabiti zakon o ohranjevanju narave. Tako da načeloma to je 10 naših zahtev, ki mislim, da postavljajo mnogo bolj smiseln, bolj sistemski framework za naprej. Če iz tega izpeljam, kaj to zdaj pomeni, vseobsegajoči in progresivni ukrepi, ki sem jih zdaj predstavil, bi konkretno izboljšali življenje prebivalcev in prebivalk Slovenije in s svojo širino so, in pač to kažejo izkušnje, pridobili podporo raznolikih skupin. Če recimo zdaj jih povem 2019, kom smo mi vse sodelovali smo s sindikati, naravovarstveniki, okoljevarstveniki, borci za dostojna stanovanja, čebelari, društvo upokojencev nam je pomagalo, Zveza potrošnikov Slovenije je bila z nami in tako naprej. In ravno to je, moremo graditi širšo podporo množic, zaradi tega, ker brez podpore množic ne bomo mogli izvesti te tranzicije. In pa še ljudje so za progresivno socioekološke spremembe, naše izkušnje z 2019 kažejo, Eurobarometer, večina Evropejcev hoče več od Evropske komisije kot trenutno daje in pa tudi študije. Ena čudovita študija 2014 objavljena v Nature je pokazala, da velika večina ljudi je pripravljena se odpovedati nekaterim koristim za to, da ohranimo naravo za prihajajoče generacije. Če se pa, kako pa so psihologi v bistvu to skupino postavili skupaj, da se je pogovarjala in bila neka neposredna demokracija med njimi, kako ohraniti naravo, pa so še tisti, ki niso sprva kot posamezniki želeli, so potem kolektivno se strinjali, da je potrebno nekoliko reducirati naše koristi za to, da ohranimo za prihajajoče generacije. In pa še zadnji slajd glede zaključkov, torej na kratko, trenutna evropska zakonodaja in slovenska zakonodaja zagotovo je korak naprej, a še zmeraj nezadostna in ni oziroma je le delno v skladu z znanostjo. Pozljivi moramo biti, saj poglabljene neenakosti in manjko resnih socialno-razvojnih politik, to je delno, zgolj delno, objektivno rečeno delno prezentno v predlogu Evropske komisije, v celoti pa v Sloveniji, lahko pripelje do upora ljudstva, rumenih jopičev in pa s tem zakasnitve implementacije zelenih ukrepov, strokovno utemeljeno, znanost, klimatologi pa tudi makroekonomske analize, ki sem jih prej pokazal, in pa podpora množic obstaja za progresivne ukrepe, ki pa morajo obsegati vse podstati družbe. Jaz temu rečem, da v okviru govorimo sociala, razvoj, podnebje pa narava. In v bistvu te ukrepi, predstavil sem nekatere za Evropsko unijo, pa naše zahteve za Slovenijo, nas peljajo v smer končnega cilja. Tega je pa že, mislim, da zdole po Miha predstavil dopoldne, to je dostojna družba znotraj naravnih omejitev planeta. Kaj v bistvu manjka, da se to izvede, implementira pa angažma in vseh nas, torej v bistvu na nas je dejansko, da se povezujemo, organiziramo in pa da spremenimo razmere tako na individualni kot sistemski ravni. Tako da hvala.